rata crven pričenja z prvim raztežajem nove smeri, ne vem kaj. Skala je pa taka. Ule. Tak. Majava. Šoder. You gotta keep them separated. Vidim ja en zajeb. Tanta, ne? Pa luska. Luska poi. Jajca. Cela sveča od odpadla. Možda je bavo zdaj tle. Cela sveča od odpadla. Pa moraš mehan skrajšat zadivo. Dobar, ne bom šul. Zdaj moram zdaj čest prijat. Pazi zdaj to, da te obaci. Dobar zvok. Prečudovite, nove bajle danes gleda niso pomagale. Tle smo se ustavili, zdaj sneg je zelo slab. Nek je pa zelo dober, ampak tam, ki je zelo slab, tam ga ta najbolj rabo, zdaj dober. Ne? A ste zdaj stopili vsi. V glavnem, zdaj se tle odločamo, bomo šli na kitajsk vin, a bomo malo še tle prečupili. Thank you.
so bile slabe, ampak ta smer čaka na nas. Nikoli.